Dame in gospodje, reporter Milan, sem ponovno na sledi resnice. Verjetno se sprašujete, zakaj napol še petam, zato ker sem v enem uradnem prostoru, kjer pravkar potekajo še zadnji spremni izpiti za kandidate za inšpektorje tega novega, tako imenovanega slovenskega FBI-ja. Slišal sem namreč, da so ti testi in ta preverjanja izjemno zahtevni, da gre tu za elitne posameznike, ki bodo otvorili to enoto in dobil tudi posebno dovoljenje, da si vse skupaj ogledam na lastne oči, da se prepričam to, kako resne in zahtevne preizkušnje so pred temi kandidati. No in pravkar kandidat, slišal sem, da je iz Maribora vstopa v ta prostor pred komisijo, pa bom kar stopil za njim in podstavil mikrofon. Dobrodošli na zadnjem spremnem izpitu za člana nacionalnega preiskovalnega urada. Predstavite se, prosim. 174, Fujs Milan, Maribor. Ste pripravljeni? Vedno. Prosim bi za da in ne odgovore. Ja, dobro. Samo da ali ne. Ok. Pa pravim vam da ali ne. Ja, vredi, sve sem, mislim, da. No, hvala. Gremo k prvemu vprašanju, to je zelo na hitro treba odgovoriti. Koliko je 3x3? Da. Samo malo, Fujs, to zdaj ni vprašanje, da ali ne, to odgovorite, koliko je. A ja, kaj ste prej rekli? Ja, pa zdaj drugo vprašanje. 3x3. Ja, to je že prvo, bilo 3x3, ali ne? Pa dobro, Fujs, pravim vam, ni zdaj da ali ne. Ste pripravljeni? Vedno. Da ali ne, se odgovori. 3x3. Pa dobro, kaj, ste pripravljeni? Absolutno. Da ali ne? Da. Na hitro, 3x3. Kaj? Ja, koliko je 3x3? Dosti. Prosim. Odvisno, ne? 3x3. Zna biti že gužva. Rezultat preprostega računa. Ja, če nas je več, smo hitro fertih, 3x3. Enostavno matematično vprašanje, koliko je 3x3? Da li ne? Ok, pozabite. Gremo dalje. Fujs, poslušajte dobro. Imamo situacijo, dal vam bom ABC možnosti odgovore, vi se odločite, ker je odgovore prav. Torej, situacija sledeča. Pride prvi ste na prizoru umora, kjer leži truplo. Predmet, s katerim je bila žrtev ubita, je odnesla domača žival. Kaj naredite? A. Strelimo ga. Koga? Pesa. Kakega pesa? Jaz vam rekel 3 možne odgovore, te dobli počakte. Ja, strelimo ga, vlovimo ga, ali pa ne vem, ali pa pokličem Rudija. C. Kakega Rudija? Šintera. Fujs, jaz vam bom dal 3 možne odgovore, vi se pa odločite. A vi ste z mano. Te pa jaz, vi tam počakajte, jaz grem za pesom. Fujs, jaz vam dam odgovore, vi se pa odločite, tiho bojte. In kaj zdaj, kdo gre za pesom? Jaz ali vi? Kaj lahko jaz dam 3 možne odgovore najprej? Ja, samo ni, treba je pesa dobiti. Fujs, totalno nesposobni ste za to službo. Jaz nesposobni, te pa i ti za kokrš pa njeno leta, pa me jaz pri truplu, kadiv lepo v miru. Torej, dragi dame in gospodje, kot slišite, zadeva ni tako preprosta, kot se sliši na prvi pogled, do naslednjič ne pozabite, resnica ni prenica, pa vendar marsikomu smrdi. Da.